doživetja narave. Dragi prijatelji narave, dober večer. Ja, sonce je svojo pot na nebu, seveda tisto, ki jo gledamo v naših krajih, sklenilo že pred dobre pol ure. Druga krogla na nebu, ki je prav danes najbolj pravilne okrogle oblike, pa je svojo pot šele zastavila pred dobro uro. Luna je ušla o 15. uri in 53 minut, kot pravijo tele podatki, ki jih imam pred seboj, zašla bo malo pred pol sedmo zjutraj. In kako kaj vaša današnja pot, spoštovani poslušalci, ali celo življenjska? Ja, o poteh lahko razmišljamo na veliko načinov. Najbrž je tudi zato v njih zapisanih veliko misli. Eno najlepših in najbolj znanih smo izpostavili v napovedniku današnje oddaje, Nejčevo, o cilju, ki je pravzaprav pot. Lahko se tudi strinjamo z drugo mislijo, da se namreč vsaka pot začne s prvim korakom in le pot, ki se nikoli ne začne, je nemogoča. V petkovih popoldnevih, današnji je že, kdo bi si mislil, 45. po vrsti, nas poti na tak ali drugačen način vodijo v naravo, v gorski svet. In v resnici je po naši lepi Sloveniji razpredenih ogromno čudovitih poti, bolj ali manj znanih, urejenih ali skritih, in danes bomo spregovorili o tematskih, gozdnih in planinskih poteh. Prvih je več kot 700. Druge se razpredajo po planinskem in gorskem svetu v dolžini več kot 10.000 kilometrov. Tudi o aktualnih izborih, tako za najtematsko kot najplaninsko pot, bomo spregovorili, zato lepo vabljeni v našo družbo. Poslušate podcast Radio Ognjišče. Podprite nas s svojo oceno. Hvala. V svoji družbi o doživetjih narave lepo pozdravljam dva gosta. Gozdarja sta se mi pridružila. O učnih tematskih poteh smo letos že govorili na začetku leta. Zdaj le se bliža nekako vrh praznovanja, zato lep pozdrav inženir Jože Prah, predsednik Komisije za gozdne učne poti pri Zavodu za gozdove Slovenije in za tematske poti pri Turistični zvezi Slovenije. Dobar dan. Ja, lep dober dan. Z nami pa je tudi Luka Jemec iz Oddelka za gozdarstvo in obnovljive vere na Biotehniški fakulteti. Pozdravljeni. Dobar dan. Spregovorili bomo o tej obletnici, ki bo kmalo dosegla vrh z razstavo tule v Ljubljani. V Tivoliju, čez teden dni, a ne, Jože, bo otvoritev? Ja, točno v petek ob 14. uri bomo odprli čudovito razstavo, ki je plod fotonatečaja mednarodnega, na katerega je prišlo kar več kot 100 fotografij, kar smo zelo zadovoljni, in prijavilo se je kar 100 različnih fotografov, tudi iz tujine, in med temi stotimi fotografijami smo izbrali res tiste najboljše in 80 njih bo razstavljenih tukaj na v Tivoli, na Jakopičevem drevoredu. In jaz verjamem, da se bo lahko tisto odraz tematskih poti, ki je v Sloveniji tako velika, ne, tukaj tudi pričaran. Se pravi, otvoritev ob 14. uri, kjer bo z nami tako direktor Zavoda za gozdove, potem predsednik Turistične zveze Slovenije in pa seveda naša častna gostja, ministrica za kmetijstvo, ki bo tudi slavnostno odprla celotno razstavo. Na tej razstavi bomo tudi podelili priznanja, nagrade, a ne, kajti to, bi rekel, organizacijo je vodil fotografsko društvo Grča iz Kočevja in Marjan Artnak je mednarodno prepoznan fotograf in z njimi nekako smo zares ocenili tiste najboljše in verjamem, da je to vredno ogleda. Jakopičevo sprehajališče čez teden dni, prihodni petek, otvoritev, potem pa bo razstava na ogled nekaj časa, tja do januarja. Vse do 15. januarja, tako da vabljeni morda tudi, da se kdo želi tam kaj več predstaviti, se lahko prijavi na spletno stran in je tisti dan njegov tam. A ne? Lahko tudi povabi, da koga, da ga povabi, da ga povede po Tivoli, da ga vede na Šišenski hrib, na Rožnik, kajti vse to je prepleteno s tematskimi potmi in tukaj je pač tista srčika tematskih poti v Sloveniji. Tako, in pot je naša današnja srčika, govorimo, da vsekakor ni samo umevna, no, ampak po poti iz Tivolija pridemo tudi do Zavoda za gozdove oziroma do Biotehniške fakultete. Ni prav daleč, ne, Luka? Tako je. Tam ste pripravili v mesecu septembru posvet, na katerem ste strokovno
obdelali gozdne učne poti, pa tudi urbano gozdarstvo. Tako je, na oddelku za gozdarstvo in obnovljive gozdne vire Biotehnične fakultete v Ljubljani smo v sodelovanju z Zavodom za gozdove Slovenije 18. in 19. septembra organizirali tokrat jubilejne 40. gozdarske študijske dneve. Letošnji dogodek je potekal pod naslovom 50 let gozdnih učnih poti in 25 let urbanega gozdarstva v Sloveniji in obeležuje dve pomembni obletnici, ki simbolizirata dolgoletno tradicijo in napredek na področjih, ki so ključna za ohranjanje naravne in kulturne dediščine ter za zagotavljanje kakovostnega življenjskega prostora. Dogodek je nudil priložnost za izmenjavo aktualnih spoznanj, raziskovalnih rezultatov in izkušenj s področji gozdnih učnih poti in urbanega gozdarstva. Poslušali smo 25 zanimivih predavanj, večinoma slovenskih raziskovalcev, študentov, pedagogov, vodnikov in drugih strokovnjakov z področja ter kratke predstavitve 8 posterjev. No, dogodek je pritegnil preko 150 udeležencev, kar priča o širokem zanimanju in pomembnosti tematike za slovensko gozdarsko stroko. Kot rezultat dogodka je izšel zbornik, ki združuje vse prispevke in ohranja dragoceno znanje za nadaljni razvoj na tem področju. Dogodek so finančno podprli Pahernikova ustanova, Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, Gozdni sklad, Družba Slovenski državni gozdovi in Turistična zveza Slovenije, za kar se jim še enkrat iskreno zahvaljujemo. Ja, lahko bi rekli, da ste zelo vsestransko obeležili to obletnico. Sigurno. 50 let gozdnih učnih poti, no tudi o urbanem gozdarstvu govorimo že kar nekaj časa v našem programu, v naših oddajah, torej nekaj, kar povezuje človeka, sigurno, naravo. Sigurno. Leta 1974, ko so bile ustanovljene prve tri gozdno učne poti pri nas, a ne, in to na Šmarno goro, potem Svečina in pa Bistra, a ne, potem je to pokazal nek razvoj. Že morda res od začetka smo samo gozdari, tja do leta 1986, ko je bil naslednji kongres na to temo. Takrat se je pa spoznalo, da brez tega turističnega udejstvovanja tudi gost nima tiste socialne velike vloge. No in takrat so se pridružili tudi turistični delavci v Sloveniji in od takrat naprej praktično gre tukaj za velik razcvet. Če mi rečemo, da smo imeli do leta 1986 samo tam okrog 30 gozdno-učnih poti predvsem, a ne, se je do danes razvilo preko 700 različnih tematskih poti. Od tega je gozdno-učnih poti okrog 140, no na Zavodu za gozdove za njih skrbimo na okrog 93, se pravi ogromna plejada novih možnosti udejstvovanja in pa ogleda v gozdnem prostoru so dajajo te tematske in pa seveda gozdno-učne poti. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Obiščite našo spletno stran in poiščite še druge zanimive vsebine. Spremljate doživetje narave, danes govorimo o gozdnih in učnih poteh, pravzaprav ste to, inženir Jože Prah, združili, ne, kot en sklop. Sigurno. Veliko jih je, približno 93 je številka tistih, za katere skrbi Zavod za gozdove Slovenije. Danes je seveda informacije moč poiskati oziroma saj mlajši takoj pogledajo na zaslon. Kako je s predstavitvijo teh gozdnih učnih poti v kakšni aplikaciji? Ja. Moram reči, da tukaj ni tako rožnato ali pa čisto vse, kot bi človek na prvi pogled. Zato vemo, tako kot si rekel, ne, da je treba nekje najdeti. Mi imamo to malo preveč razdrobljeno, ampak v teh komisijah, ki jih imamo, snujemo nove zamisli in tako smo v letošnjem letu, ko smo imeli klepet na najpoti, na risovi poti, sprejeli kar nekaj odličnih sklepov. In glavno je to, da ti sklepi so povezani z vsemi organizacijami, ki se na tem področju v Sloveniji ukvarjamo. Se pravi, ravno za to promocijo smo sprejeli, se mi zdi, bistvenih sklepov, da naj bi vse tematske poti predstavljali na enem sklopu in to na map PZS, ki je lahko tisti osrednji predstavnik vseh poti v naši državi. Moram reči, da te sklepe iz te risove poti, iz tega klepeta,
A ne, smo predstavili tudi na ministrstvo, direktorato za turizem, ki so jih sprejeli in jaz verjamem, kot se pač pogovarjamo, da bodo lahko jih utkali v novo zakonodajo, ki se pripravlja, tako da se mi zdi, da smo s tem kongresom tudi in pa s temi zamislami, ki jih imamo, nekako bomo imeli na tem področju razvoja tematskih poti, gozdno-učnih poti, eno novo, nov list, da bomo odpirali, ki se mi zdi, da bo zelo dober. A ne? Se pravi, da bodo lahko turisti, obiskovalci na enem mestu našli vse, kar jih zanima in pa, da bodo prepoznani. Kajti mi želimo, da vemo, da planinske poti so tiste, ki so označene z markacijo Knafečovo, tematske poti, tiste, ki so označene z belo-rumeno, rumena je tista, ki povezuje tematske poti, pa to ne samo pri nas, tudi v Evropi, a ne? Skratka, moramo se čim bolj uskladiti, da bomo znali skupaj pač predstaviti, kajti obiskovalce je čisto vse eno, kdo je snovalec, on sam hoče to videti. Mi tisti, ki pa na tem področju delujemo, pa se moramo znati povezati in skupaj bi rekel, na tem področju delovati in jaz verjamem, da s temi točkami, ki smo jih na klepeto sprejeli, da bomo to lahko naredili. A se pravi, ta bela rumena ja. Je oznaka za tematske učne tako, poti, verjamem, da marsikdo tega ne ve, pa tudi snovalci teh poti ne upoštevajo povsod na daleč od tega, ja? Daleč od tega, kaj ti tematska pot nima svojega termina v naše zakonodaje še, a ne? In imamo samo priporočila. Vendar mislim, da se je to že v ponekod v nekaterih predeljih po Sloveniji zelo dobro prejelo in da bo to tudi postalo stalnica. Kajti enako je tudi v drugih državah, zato mislim, da bo to tudi nekako nastalo v Sloveniji. Kajti vse nove tematske poti so več ali manj z to rumeno barvo, da jih povezuje. A ne? Skratka, hočem reči, da ta predstavnost tematskih poti mora biti na nek način, da mi vemo, da smo na tematskih, da smo na planinski ali da smo na turno-kolesarski poti. Tisto je pa nekako modra barva. Ne? Točno tako. So pa poleg te barve tudi oznake, vsaka tematska pot ima morda kakšen svoj simbol, ja, logotip ja. Tako. Ja, to pa sploh želimo, da je. Ni prepovedano. Kje pa daleč od tega. Ravno zato smo tudi posebne smerne table, ki omogočajo, da se ta logotip seveda na to rumeno barvo da, kajti prav fajn je imeti, ne, da je vsaka gozdna učna pot ali tematska pot prepoznana z nekim posebnim svojstvenim logotipom in na ta način ga vtkemo v samo pot. Ampak, kot rečeno, rumena barva je pa tista, ki naj bi povezovala vse tematske poti v Sloveniji. No, ko smo že bili pri predstavitvi na MAPZS, zdaj je tam večina gozdnih učnih poti? Ja, točno. Točno tako, tu jih že imamo. Imamo jih že skoraj 90, a ne? Jaz upam, da konec leta jih bomo imeli vseh teh 93 na map PZS, a ne? Tudi imamo že nekatere druge poti, kajti sistem poti ni tako enostavno za popade, da se temu reče. Mi smo ga v Sloveniji razvili preko študije leta 2005 in praktično kaj več nismo od takrat spreminjali. Čeprav je v času, današnjem času bi bilo vredno kaj spremeniti, ampak vseeno imamo zamišljen sistem poti, kajti poti v slovenskem prostoru, kot rečeno, 10 tisoč kilometrov planinskih, 5600 tematskih poti, pa še kakšne poti, a ne? Skratka, zares imamo eno veliko mrežo ja. Teh poti in obiskovalci imajo možnost videti, kako je Slovenija zares lepa. Pa še nekaj najvažnejše pri tematskih poti se mi zdi v zadnjem času. V zadnjem času imamo ogromno obiskovalcev v naravnem prostoru, a ne? In tematske poti so lahko ravno tiste, ki usmerjajo obiskovalca v naravi. A ne? In to potem z vodenjem. Danes razvijamo nove oblike vodništva. Naprimer, zdaj ravno do 23. novembra je še čas se prijaviti za nacionalno poklicno kvalifikacijo vodnika vodnice v naravi in krajini. Potem v naslednjem letu bomo za že obstoječim znanjem vodnike nadgradili, bodo lahko nagradili vodništvo v vodenje v gozdo in podobno. Skratka, na tem področju vodenja tudi imamo nove in nove module, kajti brez kvalitetnega vodenja tudi ne more imeti tematska pot ali gozdno-učna pot tisto vrednost, ki jo drugače ima. Torej, je to področje, ki se zelo razvija, ljudje
potrebujemo. Oddih v naravi, seveda je pa dobro, da je tam nekdo in da je urejena pot. Ne? Točno. Informacije pa na spletu. Luka Jemec, vi se ukvarjate tudi z informatiko v gozdarstvu. Tudi je to ja. Kar izziv postaviti eno tako veliko število informacij in vodstvo po teh poteh na splet, na neko aplikacijo? Ja, absolutno. Ne. Predvsem problem tukaj zbiranja informacij, da se vse zbere in uredi potem v eno enotno bazo, tako kot je že gospod Jože predlagal, recimo ima PZS kot ena izmed možnih. Je bilo kaj govora tudi na posvetu o tem, kakšne recimo vizije so oziroma pogled v prihodnost glede razvoja tega področja? Ja, potrebe so, kažejo se potrebe, da bi se to sistematično nekako uredilo in uredilo eno skupno bazo, kjer bi bilo na voljo vse tematske poti. Ja, pred 50 leti, Jože, o tem seveda se ni nihče spraševal, kako to urediti na računalniku. Ne? Daleč od tega, takrat so pod vsem razmišljali, kako kaj predstaviti, a ne? No in nedvomno, tako kot je Luka rekel, danes je izziv, kako narediti to, da bo zanimivo za obiskovalce, za načrtovalce, skrbnike in lastnike. Na nek način in pa tudi te varstvene vedike, izobraževalne, rekreacijske, kako to vse povezati v nek sklop, da bo pil voda po domače, kot rečemo. A ne? Kajti to, kar imamo mi v slovenskem prostoru, da imamo prost vstop v naravo, a ne? Mi se moramo konec koncu zavedati, da smo vedno od nekoga gostje in vse te stvari je potrebno pri načrtovanju poznati. A ne, kakor tudi potem pri vodenju. In zato še toliko več govorimo o kvalitetnem vodenju, a ne, o kvalitetnem umeščanju tematskih poti v prostor, a ne, in pa to sodelovanje z lastniki tako gozdov kot ostalimi v prostoru. Kajti mi se moramo zavedati, da smo tudi tukaj edinstvena država, a ne, da imamo samo 20% v javni lasti. Vse ostalo, 80% pa je v zasebni lasti. In to je poseben izziv in to daje tudi večjo vrednost tem, kajti mi lahko na tej poti spoznamo različne lastnike, kdo pa največ zna povedati o tistem drevesu, ki je tam z njim živel, a ne? Kot tisti, ki je lastnik tam. A ne? In zato želimo čim bolj povezati vse to v eno čudovito skupno zgodbo. In mimo grede, ena taka povezava bo že tudi na Jakopičevem sprehajališču, ko se bodo srečali lastniki gozdov. Točno. Ko se bomo srečali skupaj, snovalci, tisti, ki o tem razmišljamo, kako bi bilo boljše, in pa seveda lastniki in pa vodniki. A ne? Vsi skupaj, pa obiskovalci. Kajti na enem mestu mogoče snovalci tudi dosti krat ne vemo, kaj pa bi obiskovalci najraje pomeli. Mi moramo od njih slišati. A ne? In to bo na taka priložnost, kjer bomo lahko v teh dneh, tja do 15. januarja, se srečevali. Čez teden dni pa otvoritev razstave. Točno tako. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Podcast Radia Ognjišče. Luka Jemec in Jože Prah, gozdarja, sta gosta v današnjih doživetjih narave. O tematskih učnih poteh smo že večkrat govorili. Zdaj je nekakšen vrh leto jubilejev, pa seveda tudi vsakoletni izbor naj poti, ki bo še prej kot otvoritev razstave, o kateri točno tako, to pa že v ponedeljek, 18. novembra v Laškem. In na tem bomo zares razglasili naj poti v naši državi, to pa je v okviru projekta Moja dežela, ki ga pelje Turistična zveza Slovenije skupaj z Zavodom za gozdove in pa Outdoorjem Slovenije. In moram reči, da sem na nek način vesel, da smo s tem tekmovanjem v Moji deželi pričeli v leto 2011 in do danes smo v komisiji si ogledali več kot 500 različnih tematskih poti v Sloveniji. No, v letošnjem letu skoraj 20. Izbrali smo tri in tudi tri, bi rekel, so tudi nominirane za ta dan, se pravi razglašeno v ponedeljek, in pot kulturne dediščine Žirovnica, pot Srečno in pa Velikani Istre. To so tiste tri poti. Izmed katerih boste izbrali seveda točno, zmagovalko, točno, o točno, tem tako. Še ne moremo govoriti, ne, rezultat ne, žal, bo v ponedeljek. Ponedeljek. Mogoče pa lahko vsaki poti rečemo kakšno besedo. Sigurno. Gorenjski konec, Žirovnica, poznamo jo vsaj tisti, ki se 8. februarja odpravijo tja, obiščejo. Nekaj posebnega, tako da imaš ti tako mehnem mestu
tako veliko naših slovenskih velikanov tega ni nikjer na svet. In to tukaj imamo, odlično predstavljen z različno tehniko od različnega vodenja do tehnike, ki je danes moderna. Se pravi, vse je tukaj utkano, predvsem pa je tukaj utkano tudi tisto možnost srečanja z ljudmi, tisto neposrednost, pa odlična ohranjenost, skrbništvo, veliko signalizacija, nova, ta tretjič, če se namotim, že preštudirana, na novo narejena, ampak rumena barva, kot smo prej rekla, je osnova za vse. Se pravi, podkulturne dediščine, žirovnica za res nekaj posebnega. In je označena z rumeno. Označena, seveda, točno tako. Dobro, enako, pa tudi pod srečno, enako tako, označena z rumenimi puščicami, z rumeno barvo, ki povezuje pa kar štiri občine skupaj, ampak rdeča nit pa je seveda kaj druga, srečno, rudnik, rudarjenje, ki je bilo tukaj izjemno močno, ki pa je danes v zatonu. Ampak ljudje to poznajo, to je še v ljudeh, to je seveda tudi v naravi vidno in to so vse povezati znali odlično, to pot srečno, se pravi, ki gre od Laškega, Trbovlje, Hrastnik in pa Zagorje poveže odlično zgodbo. To je kar več deset kilometrov. Ja, več deset kilometrov, ni potrebno, da vse naenkrat prehodiš, lahko tudi vsake občini posebej, ampak maja pa vsako leto več kot enkrat, ko se vsi skupaj srečajo in takrat se zbere par sto ljudi, ki gre vse celo pot. Celo pot v enem kosu. Ni malo takih rekreativcev, ki iščejo večje izzive, torej točno. Okrog 30 kilometrov. Ja, okrog 30, točno tako in zares ima nek svoj rudarski naboj, da tako rečemo ta pot. No in tretja, oziroma ko jo zdaj v njej govoriva, ja, je pa še nominirana Velikani Istre. To je, gre pa v sklop transfenzale, ki jo postavlja v slovenskem prostoru, ki je tudi nekaj posebenka, bi rekli, lahko pod tako škratljca, ne? Ki so pa posebne poti, posebne poti z neko posebnostjo, vse imajo neko skupno noto, 12 jih je že zdaj takšnih v Sloveniji. Morda za primer, da se poslušalci spomnijo tule tudi v okolici Ljubljane, jih je nekaj. Ja, seveda, ali pa recimo v Krškem tudi, ne po celi Sloveniji, ali pa prva takšna, ki so jo pa postavljali, bila pa na Krvavcu. In ta pot ima eno, glavne tiste značilnosti imajo vse enake, ampak vsaka govori o tisti svojstvenosti, ki je tam na terenu. No, tukaj seveda to pot Velikani Istre preko tega enkratnosti, ki jo Istra tukaj ima, pokaže fantastičen ta kamen, da tako rečemo, tega istrskega človeka in pa ostalo v eno skupno zgodbo, ki nedvomno je zanimiva predvsem za mlajšo populacijo, pa tudi za starejšo. Torej, žirovnica srečno Velikani Istre, sporočimo, ko bo komisija izbrala najpot 2024, seveda pa bodo lahko poslušalci si ogledali vse te poti, ki so letos aktualne na razstavišču Sejma Alpe Adria. Točno tako, vse poti, ki so se pa prijavile, da jih je komisija ogledala v letu 2024, pa bodo vse predstavljene na Sejmu Alpe Adria, ja, konec meseca januarja. In tam lahko tudi spregovorili s temi skrbniki te poti, kaj ti nedvomno poti imajo svoje skrbnike, imajo svoje, jaz rečem tako, botre. Če pot nima svojega botra, potem ni tako odlična. No, to je že nekaj, kar morda človek, ki hodi po poti, ne ve. Ne? Točno. Ni samo umevno, da neka pot živi, da ustraja skozi leta. Ne? Točno tako. In vsaka pot, ki ima svojega botra, ima potem neko svojo načustvenost, navezanost. Kaj ti moram reči, da tudi mi, ko ocenjujemo poti, imamo različno ocenjevalne module. Ja, ampak, teh kriterij smo že kriterij, veliko odgovorila. Ampak je eno od njih je tudi ta, kako ti po domače povedno pot začutiš. Jaz pravim, da če jaz, ko pridem na pot, jo nekako niti ne začutim, ali tako, potem se mi ne zdi, da bo dobra. Se pravi, moreš ti pot tudi začutiti. Kaj to pomeni, Jože, da začutiš pot? Da začutiš pot, ko vidiš, da ti pretegne na nek svojstven način, ki ga ne moreš s črtami opisati, ampak enostavno ti nekaj pove, nekaj ti da, neko notranjo energijo. In to cela pot ne gre samo za to, da bi recimo bili samo čudoviti razgledi, daleč od tega. Neka posebna zanimivost na poti. Ja, neka posebnost, ki te nagovori na drugačen način. In jaz se upam reči, kot rečeno sem prej rekel, da je komisija si ogledala več kot 500 teh poti, da naše poti so izjemne. In večina so s to čutnostjo narete. Tako da zares
dobiš neko posebno občutenje, kot ti si na taki poti, in zato velja se sprehoditi na njih, si dati časa, da se lahko sprehodiš, ne da kar brziš preko njih, a ne? Zato tudi večina niso dolge, a ne? So dolge tja do 5 km ali še manj, a ne? Postavljene z različnimi točkami, a ne? Ki govore, skratka, hočem reči, da vsaka pot ima neko svojstvenost, a ne? In to svojstvenost, ko ti začutiš, ko si vzameš čas, te potem čudovito nadgradi. Morda kot predstavnik mlajše generacije, Luka Jemec, kako gledajo recimo vaši kolegi pa sovrstniki na takšen način doživljanja narave skozi gozdne učne poti, tematske poti? Ja, gozdne učne poti so sigurno ena izmed ključnih načinov podajanja narave in gozdarstva, spoznavanje gozda, tako da je aktualno tudi za mlade. Ne? Ne s telefonom v roki, ne? Ja, pa tudi, pa tudi. Sedaj imamo posamezne načine interpretacije, tudi preko QR kode. Tematske poti so si seveda med seboj različne, vendar nekatere ponujajo tudi te možnosti. Točno. In to je za izkoristiti, ne? Marsikdaj lahko olajša nekomu, ki postavlja pot, tudi recimo glede stroškov. Glede stroškov, potem tudi recimo vandalizma ni, ne? In tak naprej, ker na tablah se še vedno vandalizem dogaja, ravno ni dolgo tega sem vodil eno skupino v grosupljem po gozdu, sredi gozda, ne? Pa so bile informativne table prav na grobo s črno barvo pomala, ne, tako. Da mars ta vandalizem se še dogaja pri nas. Je pa seveda tu razkorak potem mladim samoumevno, telefon in QR koda, za malce starejše pa... Je pa malo čudno. Tako. Najboljše je izbrati neko srednjo pot, ne, tako da je prilagodljivo za vse starostne skupine. Poslušate podcast Radia Ognjišče. O tematskih gozdnih učnih poteh govorimo danes. Naj pot bo razglašena prihodnji teden v ponedeljek. Potem pa seveda že nov cikel, še ena misel, Jože Prah, ta izbor vsako leto zdaj že več kot 10 let. Ja, od leta 2011. Ima vedno en izziv, ne, in od začetka se je prijavljalo vse več poti, zdaj ta številka malce upada. Pada. In prav je tako, ne? Zakaj? Prav je tako, kajti v slovenskem prostoru smo snovalci poti, tudi planinskih, mnenja, da poti imamo konec koncev označenih dovolj, ampak druge mora biti sedaj tista srčika naša. V tem, da bomo te obstoječe poti, ki jih imamo, nadgrajevali. Nadgrajevali z novimi vsebinami, z novimi razmišljanji vodenja, da jih bomo znali javnosti tudi drugače predstaviti. Ne samo preko tabla ali podobno, predvsem preko tega občutenja, čutenja na poti. Skratka, želimo, da poti dobivajo vse večjo drugačno vrednost. In moram reči, da to nam kolikor toliko kar uspeva. In sem prav vesel, ko nas popeljajo zdaj dosti krat po isti poti, kot sem že nekakrat jo prehodil, a ne? Ampak z novimi vsebinami in z drugimi načinami vodenja, a ne? Z drugo javnostjo želijo imeti in tako naprej. Skratka, hočem reči, da ta razvoj od leta 2011, ko smo nekaj več na tem začeli delati v slovenskem prostoru, je šel hitro naprej in smo popolnoma primerljivi v evropski sceni na tem področju, a ne? In pa tudi vesel sem to, da tudi, bi rekel, izobraževalci, tako na fakulteti, na inštitutih, dajo tem večjo vrednost, kot je bila nekoč morda, a ne? Ravno na tem snovanju, vodenju, kako predstaviti zadeve in tako naprej. Skratka, tukaj je zadeva šla zelo naprej in to me veseli. Tako na vse zadnje en tak most od znanosti, stroke, točno. Do ljudi, ki želijo preživeti svoj prosti čas v naravi. Točno to. In zato tudi želimo uvajati, kot sem že prej omenil, nove vodniške službe, a ne, na tem področju, z novim, drugačnim znanjem, a ne, in pa tudi z samo postavitvijo. Tako da
srečamo se pa vsako leto, a ne, to še enkrat ponavljam, a ne, kjer so vabljeni vsi, ki bi radi snovali, zasnovali ali nadgradili poti, se vsako leto srečamo, mi rečemo klepet na najpoti, tako bo tudi v letu 2025, najverjetneje tamle v kviru tedna gozdov, se pravi zadnji teden v mesecu majo, na tisti poti, ki bo v letošnjem letu najboljša. Tam se bomo srečali, mi rečemo klepet na najpoti, kjer se vsi skupaj snidemo in lahko razblinemo tiste srčike, ko nas bolijo, kako bi drugače, ker je tam se zberemo strokovnjaki iz cele Slovenije. Torej tudi nekdo, ki razmišlja, da bi... Samo, ko razmišlja. Moram reči, da tukaj ponujamo tudi različna predavanja na to temo v okviru Zavoda za gozdove in pa turistične zveze, kako že samo postaviti pot, kako jo nadgraditi ali obnoviti, karkoli. To znanje imamo in ga tudi podajamo tako na Turistični zvezi Slovenije, kot pa na Zavodu za gozdove Slovenije, komorkoli, kadarkoli. Iskrena hvala obema za obisk pri nas. Morda še pogled naprej. Seveda, Jože Prah je tudi v vlogi predsednika Komisije za evropske pešpoti, tukaj gremo pa malce na daljše razdalje. Ja, malo daljše, ja. In leto 2025 bo glede tega tudi zanimivo, če smo v letošnjem jubilejnem letu učnih pa gozdnih poti, bo prihodnje leto v znamenju evropske pešpoti. Točno to tako. E6. E6, ja, 50 let. O tem pa, kdaj je prihodnič, se lahko pa že povabimo, ne? Začetek januarja, sredina januarja. Ja, 18. januarja, prvi pohod, a ne? Potem pa vrsta enih pohodov tja do 27. septembra 2025. Hvala lepa, tudi vam, Luka Jemec, preživite kaj časa v naravi. Absolutno, ogromno časa. Krasno, hvala za obisk in vse dobro. Hvala lepa za povabilo. Vas, spoštovani poslušalci, pa vabim, da ostanete v družbi Doživeti narave, kajti v nadaljevanju se odpravljamo še na najplaninsko pot letošnjega leta. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Obiščite našo spletno stran in poiščite še druge zanimive vsebine. Nadaljevanje današnjih doživetij narave pa nas pelje še na najplaninsko pot 2024. Gre za izbor, ki je že sedmič potekal v sklopu tradicionalne akcije Očistimo naše gore v sodelovanju Zavarovalnice Triglav in Planinske zveze Slovenije. In obnovljene so tako lanska zmagovalka pot Kamniškega sedla do Brane in Planjave ter prvo in drugo uvrščeni najplaninski poti po letošnjem izboru planink in planincev. To pa sta Koželjeva pot ob Kamniški Bistrici in pot Jama Topla Mala Peca na Koroškem. Zanimiva in slikovita Koželjeva pot ob Kamniški Bistrici je priljubljena lahka planinska pot, primerna za vse starosti, vodi po desnem bregu Kamniške Bistrice v zatrep doline do samega izvira reke. Včasih so ji rekli tudi Kamniški Vindgar. Ime je dobila po Maksu Koželju, slikarju iz Kamnika. No in več o njej in tudi o načrtih, ki jih še imajo, nam bo zdaj povedal načelnik odseka za planinske poti planinskega društva Kamnik, Zdravko Bodlaj. Koželjeva pot, koliko ste omenil, imenovana po kamniškem slikarju Maksu Koželju, to je družina Koželjev iz Kamnika. Pot v bistvu je v prvotni obliki iz Kamnika, to se pravi središče mesta, preko Godiča, Zagorice, Stahovice in potem na Iverju preide v tako gozdno, izredno zanimivo pot preko Brsnikov, samega Predoslja in pa do Kamniške Bistrice. Kot zanimivost, da je pa v tem trenutku oziroma v zadnjih nekaj desetletij je aktualna pot od Kandaloma na Iverju, Stahovici pa do Kamniške Bistrice, ker so na območju med Kamnikom in Stahovico neki lastniški nesporazumi. Čakamo, da se ta zadeva uredi in potem bo to potem iz Kamnika po novi kolesarski poti do ekoresorta in potem naprej ob cesti po pločnikih do izhodišča ob vodi, katera je pa potem resnično impozantna, zanimiva, zanimiv sprehod. Se pravi po gozdu, ob vodi,
Kakšna je dolžina tega dela po gozdu, torej ob Kamniški Bistrici? Dolžina tega dela je cirka 6,5 km, 6 do 7 km, razgibana, tako da pridemo popolnoma do same te kristalno čiste Bistrice. Se na določenih delih zaradi razno raznih podorov dvigne cirka 10 višinskih metrov in se potem zopet spusti v neposredno bližino vodotoka. Prav ta del, ki je tudi izredno slikovit, je bil potreben kar precejšnje obnove. Kako ste se lotili dela in kaj ste obnovili? Ja, moram reči, da prvotni ogledi, se pravi prvi, drugi, tretji ogled, še ni dal prave rešitve, ne? Ker dejansko samo neurje, sama vojna ujma v avgustu je povzročila pravo razdajanje. Tudi vsega hudega vajeni domačini oziroma poznavalci te poti nismo mogli verjeti, kaj lahko pač neka ujma postori tudi na planinskih poteh. No in mi smo se potem odločili, da bomo v letošnjem letu, to se pravi v letu 2024, poskušali urediti odsek poti od Žičnice, se pravi mi pravimo od Ribje peči, pa do Kamniške Bistrice. No moram reči, da ob resnično neki pripadnosti planinskemu društvu oziroma markacijskemu odseku, nam je ta zalogaj resnično uspel. Mogoče kot zanimivost, samo na tem delu sta bila porušena dva mostova, eden 8 metrov dolg, eden 7 metrov, s tem, da smo prvega, ki smo ga imeli fiksiranega tudi za jeklenico, nam je pač prizanesla vodna ujma in ga ni odnesla v neznano, ampak je ostal, se pravi, fiksiran na jeklenici, vendar cirka 40-50 metrov nižje, kot pa je prvotno služilo svojemu namenu. No, tukaj smo pač se resnično tehnično opremali in smo most povlekli nazaj na prvotno mesto, naredili betonsko kamnite brežine, In tako most v bistvu postavili v prvotno stanje in ga uredili, tako da je prehoden drugi most. Je bil pa potem podrt tudi v sam ta vodotok, stranski vodotok Kamniške Bistrice. Smo pa morali cirka 15 kvadratnih metrov narediti betonsko kamnite škarpe, da smo lahko oporni zid naredili in da smo potem opornem zidu potem speljali pot preko mosta in pa nadalje ob vodi. Ogromno dela. Kje se zdaj pravzaprav ta obnovljeni del začne, kam bi usmerili pohodnike, ki bi si želeli s prehoda iz leta po tem obnovljenem delu? Ja, pohodnike bi najlažje usmeril zdaj v to smer, tako kar imamo tudi pot označeno. Ne? Pred Žičnico za Veliko planino je avtobusna postaja na levi strani in potem nas označbe vodijo niz vodo ob cesti, cirka 50-70 metrov ob cesti, kjer potem sama usmerjevalna tabla in pa markacije popeljajo preko te cestne odbojne ograje na začetek poti. Ta del poti je v bistvu na novo narejen. Pot je bila že prej, vendar je bila za potrebe gozdarjev in tega v dogovoru z lastnikom smo se potem odločili, da bomo to pot uredili. Naredili smo stopnice, naredili smo prehod, tako da je dejansko zdaj, to se pravi, če po domače rečeva, en ovinek pred Žičnico in potem ta vhod na to Koželjevo pot. Če
mogoče samo še toliko o zgornjem delu. Tudi sama vodna ujma je v Sotejski predosel, govoriva o malem predoslu, skoraj zajezila vodno pot, tako da smo se trudili nekaj dni, da smo izvlekli v sles in pa onemogočili, da bi se zajezilo, kar bi nam pa povzročilo seveda še večje težave na poti. Smo pa tudi ob poti ogromno postorili s lesom. Mi delamo vse z macesnevim lesom, kjer smo zaščitili brežine, kjer smo naredili stopnice in pa razno razne prehode. Toliko o zgornjem delu. Spodnji del moram pa reči, da pripravljamo še nekaj papirologije, kjer je potrebno pot speljati po drugi trasi, to se pravi po drugih parcelah in moramo dobiti od lastnikov soglasje. To pa zaradi tega, ker so nekje takšni podori, da predstavlja preveliko nevarnost, zelo tudi za nas, ki zadeve izvajamo in pa tudi potem za same koristnike te poti. Prepričan sem, da v naslednjem letu bomo to pot uredili, tako da bo v letu, jaz sem prepričan, da v takšnem času, ki je zdaj tudi ta zadeva, vendar nekje računamo, da za to rabimo cirka 1500 do 1800 delovnih ur. To so ogromno materijala. Ja, in bo potem koželjiva pot v celoti, vsaj v tem delu, prehodna na novo, torej bo urejena? Bo popolnoma na novo urejena, zaščitena, varna, vendar z manjšimi korekcijami na sami sledi poti. Seveda si želimo, da bi res tako uspelo. Hvala že za opravljeno delo, gospod Zdravko Bodlaj, pa naj ne zmanjka moči, energije tudi za ta preostali del poti, ki je res zelo slikovit, tudi v tem jesenskem času. Malce previdnosti pa je verjetno tudi potrebno, da človeku noga ne zdrsne kam, kamor ne bi smela. Hvala vam, seveda in pa srčno vabljeni na pot, kjer boste uživali ob lepota Kamniške Bistrice. Morda pa jo v teh jesenskih dneh zares obiščete. Koželjeva pot vabi, drugače pa je seveda z visokogorsko najplaninsko potjo 2023, kjer so razmere že zimske. To pa je pot z Kamniškega sedla do Brane in Planjave, ki so jo markacisti zaradi vremenskih razmer obnovili šele letos poleti. Zavarovalnica Triglav pa je s podporo planinskemu društvu Mežica pomagala tudi pri obnovi planinske poti od Jame Topla do Male Pece, ki je v izboru Najplaninska pot 2024 osvojila drugo mesto. Tako so izkazali skrb za Koroško, ki so jo lanske poplave najbolj prizadele. Pot poteka od krajinskega parka Doline Topla mimo naravnih in kulturnih znamenitosti z restauriranimi mlini in habitatom redkih metuljev, planinskega orla in drugih ptic ter rastlinja. Planinska pot od Jame Topla se najprej bolj ali manj drži rudarske ceste, nato preči travnik in pod strmimi skalami hudournik Zajčija peč. Višje lahko s poti zavijete do votline kralja Matjaža, izberete planinsko pot do doma pod peco ali pa se povzpnete na Malo peco. Poslušate jesenska doživetja narave. Doživetja narave. Hvala vam, ker smo bili skupaj na poti. Pogosto je tako lepše, bolj zanimivo in v gorskem svetu tudi varno. Andrej Novljan in Blaž Lesnik vas vabiva, da ste z nami tudi prihodnji petek, ko bomo vstopili z avtorico, pisateljico in veliko ljubiteljico narave Ireno Cerar v svetišča narave. Lepo se imejte, varen korak in srečno. Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.